dan. Tudi jaz bi vam želela samo nekaj malega povedati. Vidite, da sem že stara in da imam vnuke, pravnuke. Rojena sem leta 33. Morda samo to, da se povrnemo vsi k svoji zemlji. Tako kot nam je zemlja nekoč dajala, nas hranila, nam ohranjala nas, našo besedo, naš narod, naše običaje, da bi mi spet imeli radi svojo zemljo. Vsakdo, ki je jo zapustil, da je imel košček zemlje, pa je mislil, da bo v mestu ali v industriji našel lepši raj, se je morda zmotil. Zemlja je edina, ki nam vrača, ki nam daje ljubezen, nas hrani. In zato bi vam polagala to, če želimo biti spet srečni, zdravi in ponosni, imejmo radi vsak košček, vsako prgišče naše rodne zemlje, ali naj bo to trs, ali nive, ali gozdovi, ali vrtovi. Boste to, če bomo to uspeli in bomo spet bolj skromni, a pošteni, bomo tudi bolj ponosni, bolj samozavestni, bolj ljubeči, bolj domoljubni. To mislim, da nam predvsem manjka. Pojdimo nazaj svojim rodovom, svoji babici, kogar kje še imate, vam bo dajala sicer skromno, ampak pošteno. Dajala vam bo zdravje, dajala vam bo en občutek sreče. Povrnimo se Slovenci, imejmo radi svojo zemljo. To mislim, da smo jo zapustili, potem nas tudi zemlja zapusti in nas zapusti vse. Naša zemlja, naš košček neba, mi smo vezani na njo, naši rodovi, nam je omogočila obstoj. In če želimo še obstati, če želimo dobri, odvrnimo se od te naše sedanje politike, kot je gospod Jašar povedal včeraj, ko sem prebrala. Vsakdo na nekaj napravi, vsakdo naj začne pri sebi, potem se bomo vsi spreminjali, eden nič, vsi skupaj pa smo ena velika moč in tega se moramo danes zavedati. Imejmo radi, bodimo spet pošteni, bodimo spet sočutni in bomo bolj srečni. Hvala lepa, oprostite za te besede, ki sem povedala. Ampak vam govorim od srca, ker neizmerno ljubim še zemljo mojega očeta, kjer smo nekoč orala in sem sama žela, znala sem žeti, grabila, nismo imeli druga kot košček zemlje in smo se preživljali. Hvala lepa vsem in želim, da nekaj skupaj dosežemo. Hvala.